Z velikim veseljem še enkrat, že tretjič za YouTube kanal Kompas Usoda. V svoji družbi pozdravljam enega in edinega Marka Pogačnika, geomanta in UNESCO-vega umetnika za mir. Marko, lepo pozdravljeni. Me veseli, da ste me spet povabili. Tudi meni, vsako vašo knjigo, ko jo preberem, me nekako spravi v eno posebno lepo razpoloženje, Grimove pravljice za odrasle otroke. Mogoče bi za začetek prebrala samo en kratek odlomek zapisa iz zadnje strani knjige, ki pravi: dragoceno staroselsko izročilo ne bi preživelo razumske ozkosti 19. stoletja, če ga brata Grim ne bi predelala v pravljice za otroke. Na ta način je varno shranjeno v otroških sobah preživelo naslednji 200 let, ko je razumski pogled na življenje domala povsem zatrl skrivnost bivanja med nebesom in zemljo. To je vaš zapis. Marko, kako ste se spravili pisati in tolmačiti stare oziroma Grimove pravljice za otroke, za odrasle? Ja, po eni strani sem si rekel, tisti otroci, ki smo poslušali te pravljice, smo zdaj odrasli ljudje med tem. In zakaj ne bi še enkrat pogledali vanje zdaj z drugačnimi očmi in kot odrasla bitja. To je ena polovica, druga polovica vzroka je pa ta, da ko sem začel odkrivljati svet elementarnih bitij in drugih nevidnih svetov narave in človeškega razvoja, sem se zmeraj znova spomnil na določene od teh Grimovih pravljic, ki jih poznam iz otroštva, in sem si rekel, ah, poglej, se tam noter je to že zapisano, kar jaz tukaj tako rekoč v realnosti najdem. In to pa bi pa lahko mi pomagali nekatere stvari ljudem razložiti. In sem začel pripovedovati eno za drugo, no, nazadnje sem jih pa zbral v knjigi. Zbrali 11 v knjigi, med drugim Rdeča kapica, seveda Slovita, pa Trnjulčica, pa Sneguljčica, Janko in Metka, Volk in Sedmero kozic in tako naprej. Mogoče bi vas za začetek vseeno vprašala, zakaj je dobro za odrasle brati pravljice, pa tudi gledati ilustracije? Ljudje bi preprosto rekli zato, da prebudim otroka v sebi, ampak ko bereš vašo knjigo, je tu veliko, veliko, veliko več kot samo to, da prebudiš otroka v sebi, kar je samo po sebi tudi ogromno. Ja, res je še nekaj več in to je, da je v teh starih modrosti, ki so se pretakale iz roda v rod, to je bilo vse govorjena beseda, torej ob večerih so pripovedovali si pravljice. V teh pravljicah je zapisan, to se pravi, so kodirane neka sporočila, za katera mislim, da ni bilo mogoče o njih javno govoriti, ker je recimo v srednjeveškem času, pa tudi pozneje, ker je katoliška cerkev nekako vzela kot dominantno, je bila dominantna glede na to, kaj je življenje, kaj je smisel življenja in ga je utesnila v svoje predstave in celo dogme. Ampak življenje je pa veliko več in tako se je to na politski poti nekako pretakalo. Mislim, da so bili morda neki modreci, puščavnike, kaj se jim ljudje, ki so imeli globoke uvide, so začeli o tem pripovedovati in to je šlo potem od ust do ust. Tukaj je nekaj zelo staroselskega, se pretaka in je, se mi zdi, da je pa zdaj smo pa v takem času, ko se da to tudi razumeti, toliko smo razvili svojo logiko, sposobnost razumevanja, da zdaj ni dovolj, da so to samo neke slike pravlične,
ampak je potrebno tudi zato, da to uresničimo. Zdaj je prišel čas uresničevanja vseh teh reči, ki so tam zapisane. Pravzaprav vseh teh zakodiranih stvari, da se odkodirajo, da jih razumemo, dojamemo in seveda tudi uporabimo v naši novi realnosti, ki jo ustvarjamo prav zdaj. Ja, to se je meni ravno začelo pri Žabjem kralju. To okrog leta 1992 sem začel dojemati elementarna bitja, to se pravi bitja, ki skrbijo za naravne cikluse in za rastline in sploh za vsa živa bitja, da življenje teče. In oni delujejo iz nevidnega območja, sej pravljično jih poznamo kot škrate in rusalke, vile in tako naprej. Ampak jaz sem pa dobil z njimi neposreden stik, to se pravi, da komunikacijo in da jih ne vidim v teh pravljičnih oblikah, ampak kot vrtince zavesti in življenjske energije, imajo eno čisto določeno življenjsko pomembno vlogo v naravi in na zemlji. Potem sem pa takrat sem pa opazil, aha, ta žabi kralj natančno odgovarja temu, kako jaz ta bitja vidim. Namreč, da niso tako kot nekaj majhni otroci ali človeškimi potezami. Tudi včasih, ampak prav v tem primeru, ko gre za bitja elementa zemlje, so taki kot žaba, tista skoraj grdi, ne, ampak to ni grdota, je ena posebna lepota, kot je žaba ali pa tudi lepa. In sem videl, aha, to je pa nekdo moral videti, kako je zares temi biti. In je potem to dal v pravljične slike in potem ljudem, da so si o tem propovedovali, zato da se ta stik ne bi izgubil, ker prav v času krščanstva so ta bitja, tako kot zla bitja, se predstavlja nekaj, kar ni od Boga, ampak v resnici je, sicer ne od Boga, ampak verjetno od boginje. Ampak niso pa zla bitja, ampak so celo neobhodno potrebna, da lahko narava in zemlja živi. In tako sem postopoma začel prevajati te slike v moja realna doživetja. No. Ja, zelo zanimivo. A mi lahko poveste, recimo, rdeča kapica? To je taka pravljica, jaz mislim, da jo res velika večina ljudi določenih generacij pozna, a ne? Kakšne uvide ste dobili pri rdeči kapici? Ja, to je zanimivo, da največ sem lahko našel v tistih pravljicah, ki so najbolj poznane, kot je Sneguljčica in pa Rdeča kapica, seveda. Zgleda, da so se najbolj usidrale v človeškem spominu, ker so ljudje intuitivno ali pa smo čutili, aha, tukaj so neka pomembna sporočila za nas. In smo to premilevali in premilevali. In pri rdeči kapici je to srečanje s protisilami, torej zvokom, seveda tukaj bistveno, kar pomeni, da ne gre za eni strani Boga, na drugi strani hudiča, ampak da je življenje tako oblikovano iz sil in protisil. In protisile so tako pomembne kot sile, zato ker je človek svobodno bitje in si lahko izmisli in se odloči za neumnosti ali pa celo stvari, kar vidimo danes, vse okrog nas, stvari, ki so prav nasprotne življenju in to počne. Zato morajo obstajati sile, ki mu to pokažejo. Se pravi, ki tako nastopijo tako grdo in hudo in hudobno, da bi človek ugotovil, da tukaj je nekaj narobe, kar jaz počnem. Seveda, velikokrat se to ne zgodi in se to pripisuje potem
hudim, grdim okoliščinam ali pa grdim ljudem, ki to počnejo. To je škoda, da ne razumemo, da smo tukaj v nekakšni šoli na zemlji in da se učimo zrast kot duhovna, v tem primeru človeška bitja. In je ta šola tako preprosto narejena, da so sile in protisile. Sile nas podpirajo, protisile so pa element preobrazbe, nam nekaj kažejo, da nekaj gre narobe, pazi, tukaj boš padel v luknjo ali pa celo v prepad. Ali vi mislite, ponavadi se reče, otrok pa tega ne sme videti, ne sme slišati, recimo govorim predvsem o protisilah, a ne? Se ga kar nekako obvaruje predvsem tem. Kakšno je vaš pogled, vaše mnenje o tem, da se otroku predstavlja tako sile kot protisile, da raste s tem gor in spoznava celovitost življenja že od malega? Ja, to je pogumna stran pravljic, da ne straši z parkeljni in hudiči, ampak postav dogodek v življenje, recimo babica ima rojstni dan, ponesi potico in pa steklenico vina, da se bo malo pojačala. In potem se začne dogajati. Se nekateri psihologi mislijo, da je celo to prehudo za otroke, potem, ko požre babico. Ampak to je tako oblečeno, tako umno oblečeno v pravlične podobe, da mislim, da lahko otroci tudi prenesejo. Ampak v tem času, ko so te sile tako močne, tudi proti sile, in skušajo nam ugrabiti pravzaprav življenje in ga pelati v neko popolno tujost, neke robotarske bodočnosti, ne, se je pa treba bolj zavestno tega lotiti. In zato poskušam na osnovi te pravljice pokazati, kako te sile delujejo, recimo, kako znajo zavajati, kako je volk rekel, ja pa poglej te krasne jagode, ker je rabu čas, da je požrl babico. Ni samo to, da zapeljo je na ta način, da se reče kabica ni zavedla, kaj se dogaja in je videla tam še jagode, pa še je šla naprej. Tako te sile delujejo, znajo človeku nastaviti take pasti, da niti ne opazi. Zimo, to je zelo pomembno v tem času, ker je toliko enih informacij vse okrog nas in nam pravzaprav bi rekla ta pravica, ampak ti poslušaj recimo svoj notranji glas, glas svojega srca in kot ti vse te informacije govorijo, ali je to resnično, ali je res začut v tem, ne vem, življenje, zrno resnice ali pa ne. Ne, to je zelo pomembno sporočilo, če se ga prevede, tako rekoč, v vsakdanjost. Res je, res je. Ali pa staro reklo pravi, ni vse zlato, kar se sveti. Ja, ne, ko smo pri... Ena od klasičnih modrosti. Jaz bom prebrala samo en delček enega poglavja. Tu v pravljici, ki jo tolmačite Volk in sedmero kozic, ker greste kar široko, kot sem rekla, ne? V vesolju in tako na zemlji se trenutno odloča, po kateri poti razvoja kreniti. Mati zemlja s sedmerimi kozicami označuje pot, osnovano na srčni inteligenci in vključujočem počelu. Volk, temu nasprotno, zagovarja pot strogega reda, osnovanega na razumski logiki in izključevanju drugačnosti. S pomočjo človeške malomarnosti in strahov, pomislite na Peka in Mlinarja, je silam volka uspelo udreti v zemljo
v Zemljin večdimenzionalni prostor in razdreti njegov red, osnovan na samostojnosti posameznih evolucij in hkrati na skupnem namenu, da se počelo življenja razvija do veliko večje popolnosti in lepote. Toliko, da se začuti, ne, to, kako gledate oziroma kako tolmačite celo evolucijo. Ja, jaz mislim, da tukaj ne gre samo za skrita sporočila, so jih neki modreci dali v pravljice, ampak gre za neko kolektivno intuicijo, kaj se dogaja z zemljo in z vesoljem, kot eno sporočilo, ki je onkraj prostora in časa, torej je tako rekoč za vse čase, tudi za naš čas. Hočem reči, kot da je naš čas že vsebovan, torej je na tistem nivoju to, kar se danes, to, kar se dogaja s kozicami in volkom in mamo kozo, torej gajo, recimo mama koza kot gaja, in mi smo tiste kozice. To je nek arhetip, ki je bil in je. Ali pa je bil, ko se predviden, nekako nekdo je videl v bodočnost in je tam shranjen, ampak je za današnji čas, ali pa za vse čase. To je zelo zanimivo, kako se to prepleta, brezčasnost in pa ta trenutek. Ta trenutek, lani sem se odločil, da bom to pisal ravno med tem norijo okrog COVID-a, ker se mi je zdel, da je to možnost, da bolj razumemo, kaj se nam dogaja zdaj. Ne? Ja, ko vemo, da seveda sploh ni bil to edini problem oziroma, da to sploh ni bil ta vrste problem, kot smo ga poimenovali, a ne? Se o tem smo že dosti govorili. Mogoče se mi zdi res vredno, se mi zdi še enkrat izpostaviti to, kar ste rekli. Preveri sam pri sebi, zapri oči in pomisli v srcu, ali čutiš to življenje, ali čutiš, da je to resnica, ali čutiš, da je to to. To je naš popoln mehanizem, ki, če ga upoštevaš, te zares ne more prevarati, zares ne more speljati na nobeno stran, ker je tako močno in najglobje zapisano v nas, da nobena doktrina, tehnika, teorija, naj bo še tako dovršena tehnološko, ne more temu blizu priti, če zares se pri tem ustaviš in slišiš to. Ja, jaz se z vami strinjam, ampak ko pa pridemo v realne situacije, je pa tako kot pri rdeči kapici, so pa pogosto, ko bi rekel, te pasti tako odlično... Prefinjene. Ja, tako prefinjene in skrite, da jih lahko tudi spregledamo. Sej potem se to ni nič narobe, ker potem bo posledica tega, da bomo nekje občutili nesrečo, nek nesrečen dogodek, ali bo prišlo za nami, tako rekoč, kot občutek, da tukaj nekaj ni prav, da ne paše. In tako, mislim, človeško življenje je lahko zelo ustvarjalna reč. Če na ta način je to kot nekakšna stalna igra, a bomo sposobni opaziti pasti, a bomo padli v jamo in se bomo iz nje kobacali. Vse to, moja želja bi bila, da bi mi to nekako neutralno sprejeli kot življenje, ne da iz tega neke nore zaključke potegnemo in kar gremo v vojne, da nekaj izbrišemo, ker je del življenja. Mogoče bi vas za konec vprašala še, kako vi osebno, ki z vsemi uvidi, vedenjem, izkušnjami, živite in preživite v tem svetu? Kako doživljate življenje v tej družbi in kako
Kako se nosite s tem, no? Bom tako rekla, v vsakodnevnih odnosih, v vsakodnevnem razmišljanju, stikih z ljudmi in pogledih na to življenje? Ja, glede na ta čas, o katerem ravnokar govoriva, torej tega prehoda iz enega leta v drugo leto, ki pa tudi seveda prehod iz enega sončnega obdobja, ki je zmeraj bolj temen, v tistega, ki bo zmeraj bolj svetel, torej nek pomemben prehod. V tem času, to sem že več let zapored opažam, pridijo pri meni na dan stare zamere ali travmatične situacije, morda še iz kakšnih prejšnjih življenj, in hočejo biti razrešeni. In zdaj se zelo veliko ukvarjam, ker po noči se zbudim in je kakšen majhen drobec sanj ali kaj takega, in že vem, aha, zdaj pa prihaja nekaj, kar sem potisnil globoko v podzavest, in se potem s tem ukvarjam, skušam to predelati, ozavestiti, preobraziti, uporabljam vijolično svetlobo, preobražam v belo, dam v kroglice kot homeopatske in prosim bitja, ki mi pomagajo, da odnesijo v svetišče preobrazbe. No, seveda, to je en vidik in ne velja samo za ta čas, ampak življenje zmeraj znova naplavi nekaj, s čemer se je treba soočiti. In tako na splošno skušam biti glede tega miren in občutljiv, opažati, kako se mi življenje pretaka, in vzdrževati notranji mir, ves čas vzdrževati notranji mir. Potem pa ustvarjalnost. Vsak človek lahko najde svoj način, kako je ustvarjalen. Jaz imam pisanje eno od teh mojih načinov. Skušam, ja, gledati, aha, to bi zdaj lahko naredil, ono, veste, tako da je več tokov hkrati teče, in jaz balansiram med temi tokovi, gledam, da kakšen ne zaostane. Pa seveda so ljudje, radi se imeti in poslušati, tako. Ja. Ta intervju najin, ki ga delava, lahko kar poveva, ki ga snemava 28. decembra 2022, bomo objavili čim prej, morda že jutri ali pojutrišnjem, zato da, tako kot ste rekli, sej se dogaja ves čas človeku, ampak so obdobja leta, so tedni leta, ko so te energije resnično močnejše, ko resnično pritisnejo in od nas nekaj želijo, da ne rečem zahtevajo. Dobro je to vedeti, dobro je to upoštevati, dobro se je v to spustiti in sprostiti. In hvala vam za to, da ste delili en ta res intimni delček sebe v tem zadnjem odgovoru in vse znanje v prejšnjih odgovorih. In se veselim tudi že najinega naslednjega intervjuja, ki bo na temo ljubezni, a ne, in vaše nove knjige, ki bo kmalu izšla. Ja, tako je. Za zdaj, Marko, se vam pa zahvaljujem. Naj bo lep prehod v leto 2023. Hvala enako tudi vsem, ki boste gledali ta intervju, poslušali najine besede.